Linino nenavadno nočno potovanje. Bila je najlepša zimska noč, kar si jih lahko zamislimo. Sneg je nežno padal z neba in prekrival zemljo sijočo belo haljo. Luna je oddaleč sijala na snežinke, ki so se svetile kot diamanti. Vse je bilo tiho in mirno. V majhni hiški na robu gozda je živela deklica po imenu Lina. Lina je bila deklica, ki se je nadvse veselila zime. Vsako leto je nestrpno čakala na prvi sneg, da bi lahko naredila snežaka ter se spuščala s sanjmi po snegu. A najbolj od vsega je ljubila zimske noči, ko je lahko opazovala zvezde na nebu in sanjala o zimskih čudežih. Nekega večera je Lina oblekla svojo toplo bundo, si nadela šal, kapo in rokavice ter odšla ven. Mama je rekla, naj se ne zadržuje predolgo zunaj, saj je bilo zelo hladno. Lina je obljubila, da se bo kmalu vrnila in stekla proti gozdu. Tam je našla svoje najljubše mesto pod veliko smreko, kjer je imela čudovit pogled na zvezdno nebo. Lina je sedla na odejo, ki jo je prinesla s seboj, in začela opazovati zvezde na nebu. Bile so tako lepe in svetle, da si je zdelo, kot da ji pripovedujejo najlepše zgodbe. Lina je poslušala njihovo šepetanje in si zaželela, da bi bila lahko tudi ona ena izmed njih. Zamišljala si je, kako bi potovala po vesolju in tako spoznavala nove svetove. Medtem, ko je tako sanjarila in opazovala zvezde, je opazila, da se je ena zvezda, ki je najbolj žarela, začela premikati. Bila je majhna in žareča,
ter tako zelo bleščeča, kot da bi bila narejena iz najlepšega snega. Lina je z zanimanjem sledila njenemu potovanju in videla, kako se je ta zvezda približala Zemlji. Zdelo se je, da je zvezda prišla prav k njej. Lina je vstala ter se približala. Ko je bila zvezda tik pred njo, je Lina iztegnila roko, da bi jo ujela. In res, njena zvezdica je bila tako žareča, tako lepa in tako sijoča. Bila je mehka in topla. Bila je takšna, kot da bi bila živa. Lina je čutila, kako je zvezda nekaj nežnega, nekaj hladnega, a nekaj tako zelo prijetnega položila v dlan. Bila je majhna, majhna snežinka, ki je sijala v vseh barvah mavrice. Lina je bila presenečena in hkrati nadvse navdušena. Nikoli še ni videla tako lepe in tako nežne snežinke. Tedaj pa je zvezda spregovorila s prijaznim glasom. Lina, draga moja Lina, prišla sem, da ti izpolnim tvojo največjo željo. Videla sem, kako rada gledaš zvezde in kako zelo si želiš, da bi bila ena izmed njih. Zato sem ti prinesla to snežinko, ki je prav posebna, čarobna snežinka. Je del mene in del tebe. Če jo boš obdržala pri sebi, boš lahko videla vse to, kar vidim jaz. Lahko boš potovala po vesolju in spoznavala nove svetove. Lahko boš živela svoje sanje, moja draga Lina. Lina ni mogla verjeti svojim ušesom. Zvezda ji je ponudila najlepše in največje darilo, kar si ga je lahko zamislila. Lina je bila tako srečna, da je skoraj zajokala. Objela je zvezdo, jo stisnila k sebi in ji rekla: hvala, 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 moja zvezda. To je najlepše darilo, kar mi ga je kdajkoli kdo podaril. Ne vem, kako ti lahko vse to povrnem. Kaj si želiš, moja draga zvezdica? Zvezda pa se je le nasmehnila in rekla: ničesar,
ne potrebujem lina. Samo to si želim, da si ti srečna in da nikoli in nikdar ne pozabiš, da si posebna. Tako posebna, kot ta tvoja snežinka. Tako posebna kot jaz. Tako posebna, kot je posebna vsaka zvezda na nebu. In želim, da vedno verjameš v svoje sanje, ker se ti lahko uresničijo. Lina je stisnila svojo snežinko k srcu in obljubila, da bo vedno in vselej verjela v svoje sanje, verjela v sebe, verjela, da se ji sanje lahko vedno uresničijo. Zvezda se je poslovila od nje in se vrnila na svoje mesto na nebu. Lina je pogledala za njo in ji v pozdrav pomahala in se ji nasmehnila. Potem je pogledala svojo malo snežinko, ki je še vedno sijala v njeni dlani. Lina je začutila, kako se je v njej prebudila neverjetna nova moč. Moč, ki je omogočala, da vidi, kar vidi zvezda. Moč, ki je omogočala, da potuje kamorkoli želi. Moč, ki je omogočala, da živi svoje sanje. Lina je zaprla svoje oči in si zaželela, da bi bila na Luni. Ko jih je ponovno odprla, je že bila tam, na Luni. Kako je bila vesela! Videla je zemljo, ki je visela nad njo, kot veliko modro kroglo. Videla je tudi nešteto zvezd, ki so ji mižikale v pozdrav. Videla je vesolje, ki se je razprostiralo pod njo, kot neskončno polje možnosti. Lina je bila navdušena. Začela je skakati po Luni od veselja in se na ves glas smejati. Bila je srečna, bila je svobodna, bila je kot zvezda. In tako se je začelo Linino nenavadno potovanje po vesolju. Vsak večer je v svojih sanjah potovala v prav posebno čarobno deželo. Vsak večer je doživela prav posebno pustolovščino. To je pravljica o čarobnosti zimske noči. Pravljica o deklici, ki je ujela zvezdo. Pravljica o snežinki, ki je spremenila njeno življenje. Pravljica o sanjah, ki se lahko uresničijo.
To je najlepša pravljica o nočnem potovanju, pravljica o domišljiji, ki ne pozna meja. Tudi ti, moja draga zvezdica, tudi ti si nekaj posebnega in nekaj edinstvenega. Nihče ti ni enak. Tudi ti vedno verjemi v svoje sanje, kajti nikoli ne veš, kdaj se tvoje sanje lahko uresničijo. Zato vedno sanjaj, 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 sanjaj in ne dovoli, da bi ti jih kdorkoli vzel. Srečno, moji dragi mali prijatelji, le sanjajte, sanjajte, sanjajte.